Torej, knjiga Nadzor migracij na Slovenskem od liberalizma do socializma je sad istoimenskega temeljnega raziskovalnega projekta, ki smo ga izvajali na Inštitutu za slovensko izseljenstvo in migracije na ZRC SAZU-ju v sodelovanju z Fakulteto za humanistične študije Univerze na Primorskem. Zbornik vsebuje 10 prispevkov 11 avtorjev na temo nadzora migracij, pri čemer smo pojem nadzor migracij razumeli širše, kot je prikazano tu na platnici, to se pravi ne izključno ali samo z vidika policijsko-varnostnega, torej z policijsko-varnostnega vidika, ampak v širšem pomenu te besede, kot se tudi v mednarodnih študijah in literaturi ta pojem uporablja, in sicer tako, da se vključuje vse politike, pobude, iniciative, ki jih tako imenovane domovine, torej ki jih države, bodi se države izseljevanja kot države priseljevanja, izvajajo zato, da po eni strani zagotavljajo pravice in dolžnosti migrantov, ampak tudi da vzdržujejo tesne stike z njimi, seveda iz gospodarskih, socialnih in tudi kulturnih, političnih ter nacionalnih razlogov. Knjiga se deli na 3 sklope. Vsak izmed teh sklopov se nanaša na določeno zgodovinsko obdobje, in sicer prvo obdobje gre od srede 19. stoletja do prve svetovne vojne in to obdobje poznamo v, ne samo na slovenskem, ampak sploh v Evropi in v zahodnem svetu kot obdobje največje svobode migriranja, tudi transnacionalnega migriranja, ko so bile recimo omejitve prehajanja iz ene države v drugo izjeme. Ta del vsebuje 3 prispevke. Prvi obravnava problematiko torej pojma svobode izseljevanja in omejitev te svobode na slovenskem. Drugi prispevek obravnava vprašanje priseljevanja v takratni avstrijski, ampak v našem primeru slovenski prostor v sklopu takratne Avstro-Ogrske in položaj tujcev v tem prostoru, torej priseljencev v tem prostoru, in ko govorimo o tujcih v tem prostoru, ne govorimo samo o tistih, ki so se priselili iz drugih držav, ampak govorimo tudi o njihovih družinskih članih v primerih, ko so se ti tujci poročili z takratnimi avstrijskimi državljankami, ki so s poroko nekako izgubile državljanstvo in pridobile državljansko drugih držav in kaj je to pomenilo zlasti med prvo svetovno vojno, ko so recimo italijanski državljani in z njimi tudi te državljanke, med katerimi je veliko tudi Slovenk, recimo v Trstu ali pa na Goriškem, postali državljani sovražne države. Tretji prispevek iz tega sklopa pa je posvečen razvoju nadzora nad priseljevanjem v Združenih državah Amerike, ki je, kot veste, bila naša, recimo, država, kamor se je izselilo največje število Slovencev, in tudi država, ki je nekako po prvi svetovni vojni diktirala nov režim celotnemu svetu s tem, da je leta 21 in leta 24 uvedla tako imenovani kvotni sistem, s katerim je postavila neke omejitve priseljevanju, ki so temeljile na etnični podlagi in to se pravi na nekih rasnih podlagah. Drugi sklop nosi naslov izseljevanja in izseljenci pod nadzorom domovine in se nanaša na obdobje med prvo in drugo svetovno vojno, ko so države prevzele nadzor nad migracijami, medtem ko so bile prej, kot smo rekli, proste, se v tem obdobju pojavi država kot glavni akter in usmerjevalec
in ki uravnava in usmerja torej migracijska gibanja, bodi si znotraj države kot v tujino. No in tu imamo dva prispevka. Prvi je posvečen temu, kako je tako imenovana prva Jugoslavija vzpostavila ta režim in kako je v sklopu tega režima in upravnega sistema, ki ga je nalašč torej ustanovila, skušala in si prizadevala pridobiti tudi nadzor nad tako imenovano podedovano diasporo, torej vsemi tistimi pripadniki, torej bivšimi izseljenci prejšnjih držav iz tega jugoslovanskega prostora, ki so potem po prvi svetovni vojni tvorili tako imenovano jugoslovansko diasporo oziroma diasporo konstitutivnih jugoslovanskih narodov in ki jo je skušala nekako uokviriti v svoj administrativni kontekst, torej prva Jugoslavija, s tem, da si je omislila pojem desete banovine. Torej, poleg devetih teritorialnih banovin si je omislila tudi pojem ekstrateritorialna, izventeritorialne desete banovine, ki je torej obsegala teh 800 000 jugoslovanskih izseljencev in njihovih v tujini rojenih potomcev. Drugi prispevek tega drugega sklopa pa se ukvarja z manjšinskim vprašanjem in povezuje pravzaprav izseljevanje z pojmom in konceptom manjšine in se osredotoča na primorce v Južni Ameriki, kjer so, kot veste, primorci tam bili kot italijanski državljani, ker so prihajali iz italijanske fašistične države, s tem, da so se umaknili fašizmu, zato so tudi večina jih je odšlo v Južno Ameriko. Bili so torej pod trojnim nadzorstvom, če tako rečem, torej nadzorstvom države sprejemnice Argentine, nadzorstvom Italije, države, kateri so pripadali kot državljani, ampak niso bili zaželeni kot neitalijanski torej državljani in seveda tudi kontroli nove, torej jugoslovanske države, ki je od njih pričakovala in si prizadevala, da bi bili njej lojalni. No in potem imamo še tretji sklop, ki obsega pet prispevkov in se nanaša na migracijski nadzor v dobi socializma, ki je prevzel marsikateri elementi iz prejšnjega jugoslovanskega obdobja in mu dal, recimo dal nadzoru nove vsebine, nove vrednote. Imamo tu prispevek o sistemu nadzora migracijskih gibanj na državni meji in upravljanju, torej prispevek o režimu in upravljanju slovenskih meja, torej slovenskih meja z Zahodom, torej z Avstrijo in z Italijo. Potem, ki je bil seveda sprva izredno strog, dokler ni prišlo v 60-ih letih do relaksacije in torej prehoda od prepovedi izseljevanja spet do pravice ljudi, da so lahko odhajali v tujino. Potem imamo prispevek o tem, kako so kljub prepovedi bila zelo razširjeni prebegi, ne, torej izkušnje prebežnikov, te recimo tega režima, ki naj bi zadrževal in ki naj bi preprečeval izseljevanje na Zahod. Imamo potem, sledi potem prispevek o tem, kako je tudi časopisje postalo v tem času neki inštrument za to, da je v javnosti ustvarjalo negativno podobo ilegalnih izseljencev in prebežnikov. Imamo potem prispevek, ki obravnava prebežnike z druge strani državne meje in sicer z vidika angloameriške vojaške uprave svobodnega tržaškega ozemlja, prav v trenutku, ko je bil v teku tudi tako imenovani istrski egzodus in kako so različno angloameriške oblasti obravnavala ta pojav in
etničnost, samo etničnost pribežnikov in kako je potem, kako so se stvari spremenile z nastopom italijanske države. No in zaključni prispevek pa je prispevek o tem, kako je socialistična Jugoslavija gradila svoje odnose z socialistična Slovenija gradila svoje odnose s slovensko diasporo po svetu. Tu je govor seveda o glavnem akterju teh izgrajevanja teh odnosov, to je bila slovenska izseljenska matica, in o oblikah izgrajevanja. Med temi so tudi recimo organizacija turističnega obiska torej pripadnikov diaspore v ožji slovenski domovini in takrat seveda širši jugoslovanski domovini. Hvala lepa.